Živjo, sem iz splav Paravan Petra, visoka skoraj 2 metra in s poezijo si dajem vetra. Vrtinec. Ne začneš se kar nenadoma spraševati. Klopčič se počasi privija. Lajna se ustavi, potrebuje roko, da jo navija. Padaš počasi, vendar grozovito. Za sabo puščaš svetlobo. Pogrezaš se v neskončnost pekla sunkovito, v lastno ustvarjajočo podobo. Gospod, ali obstajam? Gospod, ali obstajaš? Vem, pa nič ne storim. Vem? Ah, Sokrat, oprosti govoričenju. Zavedam se, mar res? Oprosti besedičenju. Voda teče, teče mi v grlo. Vsak dan isto. Bilo je, je. Zatohlost sončnega žarka se je zgodila šele takrat, ko so desni pogled zadržali prozorni zemljevidi vedno znova spreminjajoče se preteklosti. Še prej, ko je korak prestopil neravno zasnovano črto, ki je rojevala valujoče vijugaste linije v polkroglo usodnega prehoda. Takrat zgoraj ni bilo kratkega cepetanja, pournih obuditev pitja, cvilečega glasu, tišina v praznini. Tokrat je strastno pokosila koščena črnina. Prestrastno, preveč privoščljivo, kot vedno, nerazumljivo od kimavajočih glav. Prebijajoče se upanje so zastrli pošastno se premikajoči galebi, ki so na čez smaragdno reko bežali na jug. Sekundno prijetje sreče, hipna umiritev v toplem poletnem vdihu. In zdaj se začenja. Brez zavkajočih bolečin duha, nežno, balzamično, sestavljajoč harmonične pritrke, povzečih, izbrisujočih se sledi sedanjega trenutka. Popotovanje. Piš in pršič preganjata plamen. Ploha. Prozoren pogled pripoveduje potihoma. Popačene podobe preveva potok poustvarjanja, potok prebujenja, pozabljenja. Papirnati prsti prišepetavajo pomen, praksa potrjuje, polemike pa prepuščajo pticam. Piskar pokrecul je pripravljen, pa potem? Pot ponese ponos, plašno prihaja, pretirano prijazno, poljub, poskus pridržanja, prisrčnost in prijetnost pomagata prostoru. Prenehanje povede pamet. Potreba poveljuje, počustvovanje postaja. Povej, paziš perlo. Pestuješ prvorojenca, pokvarjen poganjek. Pojdi, poišči, poglej. Pijanost postavlja postavo pogube. Pridih poraja pestrost pojavnosti. Prihod pojutrišnjega propada. Prestavi planet, položaj poguben. Poskusi preseči prozoren pogled. Pripisano spodaj. Mala, a dihaš? Počasi, ne vem, a umiram? Ne, kavo rabiš? Umiram. Ma niti treba zaradi mene. Ne, ne, zaradi mene od tebe. Oprosti, sem že takrat. Žal mi je. Mogoče, boš kavo? Prepozno. Pusti, malo sem umrla. Hvala. Hvala, Petri.